ki bo za ENA podal prvi komentar. Gospod Vizjak, po preštetem majhnem delu glasovnic kaže, da je večina glasovala proti. Kaj pričakujete na referendumu in kakšen bo vaš komentar, če tako razmerje med glasovi ostane? Lejte, ne glede na izid referenduma, si bomo na ministrstvu vedno prizadevali za ohranjanje narave, okolja in slovenskih voda. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da skrbimo za te vrednote. Žal pa mi je, oziroma obžalujem, da so se zlorabile in ugrabile za neke druge cilje, ker ni šlo za argumente, šlo je za čustva. In mi smo predlagali rešitev, ki izboljšuje ohranjanje voda, ohranjanje priobalnega pasa in povečuje denar za vzdrževanje vodotokov. Če pač to ne bo šlo v tem, bi rekel, v tem trenutku skozi, jaz verjamem, da bo nekdo nekdaj spoznal, da so bili predlogi dobri, koristni in jih bo verjetno ponovil. Rekli ste, da so prevladala čustva, lahko poveste, so bila to čustva za vodo, čustva proti politiki vladni? Ne, šlo je za to, da so se rešitve v zakonu o vodah zlorabile za pozivanje k ohranjenju pitne vode, ki v Sloveniji imamo, hvala Bogu, dovolj pitne vode. Jaz se naravno čudim tem vsem pobudnikom referenduma, kako niso ostali, ko se je gradil kanal C0 skozi največji slovenski vodonosnik, takrat je bilo vse mirno, vse tiho, ta kanalizacija se praktično zgradila in ni bilo nikogar nikjer. Ne. To je dejansko bistveno večji poseg in grožnja pitni vodi, kot pa recimo ta zakon, ki dejansko omejuje gradnje na priobalnem zemljišču. Šlo je za eno aktivnost, ki je bila tako politična kot, bi rekel, čustvena in rezultat je verjetno negativen. Glejte, nihče razen tistih, ki trepetajo vsako leto ob poplavah, tega ne bo čutil. Torej, te, ki pa bojo trepetali še naprej zaradi zmanjšanja sredstev za poplavno varnost, bojo pa verjetno trepetali še naprej. Kaj boste vi osebno storili, če je ta referendum nasprotnikov zakona uspe, torej nekako to vaš poraz politični? Ne, jaz sem boril za okolje, za naravo in za slovenske vode. Torej ostajate na položaju, ne? Glejte, jaz še enkrat, boril se bom za okolje, naravo in slovenske vode. Kaj pa rezultat pomeni za širše politične razmere v državi? To je vendarle... To pa boste kakega političnega analitika vprašali, jaz to nisem. V redu, hvala lepa. Vaše, vaš komentar prepričljiv uspeh za govornikov proti. Angažiran je veliko mladih. Gospod minister, prosim, lahko čakaš minutko, res, ker smo v živo. Sam še. Še enkrat... Na ministrstvu smo pripravili ta zakon z najboljšimi nameni, da ohranjamo slovenske vode, da naredimo korak naprej pri temu. Nekateri so prepoznali v tem grožnjo, trkali na čustva ljudi in bili pri tem uspešni očitno. Kar se mene tiče, je edino obžalovanje. Obžalovanje zaradi tega, ker ne bomo mogli namenjati več denarja za vzdrževanje slovenskih voda oziroma protipoplavne ukrepe. To bi bilo dobro, to bi bilo koristno. Ne. Zdaj bomo videli, kaj bo jesen prinesla in upam, da tisti, ki so tako vehementno odhajali na volišča in glasovali proti, bo znali razložiti tudi tem, ki jim vsako leto voda pride v stanovanja svoj prav. Upam, da jim bojo znali razložiti in pojasniti, zakaj so tako naredili. Dejansko pa ta referendum ni imel dobene veze z bojem za zdravo pitno vodo, še manj z tem, da želi kdo privatizirati slovensko vodo ali kakorkoli posegati v prost dostop do vodotokov. Gospod minister, prosim, tule, na mojo levo.